Dobranže spet nazaj, da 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 da. No, predstavljam vam od updata nekaj, kar vam še nisem pokazal, je tole. Kaj je to? Past! No, ta past se tako naredi. Naprej vzamete kjerkoli blok in ga postavite takole. Tip, pa postavite pol na ta blok tole. Kaj je to? Ne, nekaj. Ne vem, kaj je. Glavno ne vem. Pač, preprosto ne vem. Kaj ne vem. In potem, ko povežete iz dvema, iz enega konca na druga konc, konca, greste čez in kaj se zgodi? Redstone signal ti da. Torej, se da iz tem graditi pasti. To je past. No, to past vam bom tudi pokazal. Zdajle. Točno zdajle. Torej. Ne vem, zakaj se tisti tudi premika, ampak v glavnem jaz bi rabil. Tole, pa tole. No. In sledam na noč in na zombije, na easy, pa tole. In zdaj. Spavnam creeperje. O, creeper, o ne, creeper. Sem hotel. Ja, in je mogel jih spodirati, ne? Pa, jeeeo. Kaj z mano? Mogoče. Kaj? Ne. Dobro. Ok, bom pa zombije. No, in te mi sledijo in potem jaz sem grem. Potem rečem ha ha ha. Potem oni padejo v lavo. In potem ne vem, kaj se je zdaj zgodilo, ampak vlavno nekaj čuda. In potem moram jaz bežati. In potem... Pa! Kaj je z njimi? Kako lahko to... Joooo. In potem grem jaz čez. In... Vse razen enega ujame. Zdaj sem pa všel. No, in potem, čekaj. Potem, jaz hiter. Panika. Potem imam na pol zgrajeno hišo. Potem hiter jo zidam. A sem jaz? Seveda. Zidam, ja. Panika. Ok, zdaj lahko panika. Panika! Pa še dež, a ne? Ne. Ok. No, in potem hiter panika, že spet. Ker, če pride kakšen zombi, me ubije, seveda. No, in potem, jaz hiter. Kaj zdaj? In tečem. Yes. Ok. 3-4 zdaj. In merata. In potem pridem noter. Kome? Ok. To moram popraviti, kot vidim. Zato hiter skopljam jamo. Do tega... ja. Tukaj. Potem noter. Potem čik. Na eno, pa na eno. Pa up. Ip. In hiter. Oj, a je to slučajno? What the hell? Kako je tem? Aja, se vidimo. Aja, nekako. Ne, ja sem malo. This one. Normalno. No, in zdaj jaz. Te. No. To tudi nisem hotel. Ne vem, zakaj. Ok. Malo premalo čas. Zmeri. No, dober. Potem mora še eno. Ampak... Potem si eno lopato dam, ker se mi ne da več tako kopati. In dam še eno.
Super, zdaj motor ne morem imeti. Še na eno. Pa zdaj grem nazaj. Pa hiter. Bum. In zdaj, ja, ven pa ne morem priti. Ja, lahko. No, in potem. Potem panika, panika, panika in... Kaj? Ne, ne, ne mogoče. To je nemogoče. Panika, panika, pa... Okej. V vsakem primeru. Torej, v vsakem primeru te oplazi, zato v vsakem primeru zgubiš pol life. Razen, če si kreativen in spremeniš to. Ali pa, če si pameten in spremeniš to. No, in potem lahko... Potem je pa dost. No. Po moje. Ja, glih prav. No, in to je to. Ste si zapomnili? Tole je čisto enostavno. Naprej, greš sem, to spelaš in greš sem. No, v bistvu, tle spelaš in to do dveh pistonov in tisto do dveh pistonov. No, in potem... ja. Nekaj bom. Čakaj, kje sem jaz? No, jaz res nečem. Ti bi pomagati. Tukaj, not, je lava. Torej, opala. To nisem hotel narediti. Respawn. Ok. Kaj sem še hotel reči? Ja, tukaj noter je čisto enostavno. Na vsaki strani so pistoni. Ja, ne nočem dol. Ok, na vsaki strani so tle pistoni, tja obrneni, tem so torči tle in kaj pride, redstone, te torče ugasne in to je to. In to je tudi na drugi strani. In potem ta zombi tle neki, ker me vid. In to je bilo vse za do...